Ena od mojih prvih nalog na Mirovnem inštitutu je bilo zbiranje igrač za prebežnike. To sva počela skupaj z Mojco Frelih, oziroma mislim, da takrat še Sušnik. In na začetku je bil to tak mehen projekt, načrtovali smo nekaj škatl teh igrač, potem je pa ta zgodba zelo hitro prerasla vse meje in tudi fizične meje Mirovnega inštituta in spomnim se, da je bil cel hodnik, obe dve sobi, popolnoma do zadnjega kotička zapolnjen s temi igračami, Brankica in Aldo sta lezla čez škatle, da sta prišla do svojih delovnih mest. In ob vseh teh igračah so naši notranji otroci, vsak ima svojega otroka noter, ne, zelo hitro prišli na plan. Posebej pri Aldu, ki si je enega medvedka prisvojil, tako da je enemu bogemu otroku oduzel to možnost, da bi imel tega medvedka in še eno brzostrelko je najdel in to nekako skombiniral neko instalacijo, ki še vedno stoji na Mirovnem inštitutu in je ta instalacija tega medvedka in brzostrelke postala nek zaščitni znak Mirovnega inštituta, neformalni seveda, hkrati so pa vsi, ki ne poznajo te zgodbe oziroma tega celega konteksta, malce šokirani, ko pridajo na Mirovni inštitut in vidijo medvedka z brzostrelko.